medijem, kot tudi vsem ostalim sodelujočim, da ste se udeležili današnje novinarske konference. Na začetku bi izpostavila razloge za sklic in hkrati v povezavi s posameznimi vsebinami predstavila sodelujočim in tudi povabila v besedi. Fakulteta za industrijski inženjering je v aprilu pridobila akreditacijo magisterskega in doktorskega študijskega programa. Po naših dostopnih informacijah je to prvi doktorski študijski program na področju strojništva izven sistema univerz v slovenskem prostoru, torej Mariborske in Ljubljanske univerze. Magisterski in doktorski študijski program omogočata nadaljevanje izobraževanja na fakulteti, hkrati pa pomenita dopolnitev in zaokrožitev obstoječih akreditiranih programov prve stopnje, ki jih fakulteta izvaja. Fakulteta za industrijski inženjering je nastala leta 2009 na pobudo gospodarstva jugovzhodne regije z izpostavljeno vlogo podjetja TPV DD Novo mesto v vseh postopkih akreditacije fakultete in njenih študijskih programov. Ustanovitelja fakultete sta Šolski center Novo mesto in Mestna občina Novo mesto. Sedež fakultete je v prostorih Šolskega centra Novo mesto, ki tako postaja prvi šolski center v Sloveniji z vertikalo izobraževanja do tretje stopnje, torej do doktorskega študijskega programa. V letu 2016 je fakulteta ustanovila tudi notranjo organizacijsko enoto, Center za izobraževanje in razvoj industrijskega inženjeringa. Predstojnik centra je gospod Ivan Kralj, univerzitetni diplomirani inženir strojništva, generalni direktor in lastnik podjetja Arex, proizvodnja orodij, naprav in storitve, Šentrnej. Podjetje je največji proizvajalec izdelkov za obrambno industrijo pri nas, deluje tudi na področju avtomobilske industrije, je visoko tehnološko podjetje, ki na številnih področjih sodeluje s fakulteto za industrijski inženjering. Dejavnosti centra so razvoj industrijskega inženjeringa z upoštevanjem dejanskih potreb gospodarstva, izvajanje izobraževanja na posebnih strokovnih področjih za potrebe specifičnih dejavnosti gospodarstva, zagotavljanje zainteresiranim posameznikom možnost nadgraditve obstoječega znanja in ponujanje konkurenčnega znanja ter opravljanje strokovnih in svetovalnih storitev. Center v prakso prenaša rezultate znanstveno-raziskovalnega in strokovnega dela ter na ta način zagotavlja razvoj družbe s prenosom lastnega in globalnega znanja. Delovanje je usmerjeno v zagotavljanje visoke kakovosti in svobode ustvarjalnosti. Fakulteta ima tudi dragocen privilegij podpore visokotehnološkega gospodarstva jugovzhodne regije, Gospodarska zbornica Dolenjske in Bele krajine je v letu 2016, torej med dobitniki priznanj za najboljše inovacije Gospodarske zbornice za leto 2016, je tudi naša fakulteta in med inovatorji sta dva diplomanta fakultete, in sicer Andraž Gunčar in Danilo Marinč. Izpostavila bi še mednarodno sodelovanje naše fakultete. Je prva in zaenkrat edina fakulteta v Sloveniji, ki je članica močnega globalnega partnerstva, ki združuje 55 visokošolskih inštitucij v 31 državah sveta iz Evrope, Afrike, Azije, Severne in Južne Amerike. Fakulteta že sodeluje v projektih globalnega partnerstva. Svoje študente pa lahko fakulteta na podlagi sporazumov vključuje v prakse domačih podjetij in podjetij gospodarsko najmočnejših držav sveta. Na koncu bi še izpostavila, da so v strukturi visokošolskih učiteljev priznani strokovnjaki iz gospodarstva, ki v študijske programe vnašajo aktualne novosti. Sodelavce fakulteta pridobiva tudi na globalnem trgu. Jaz sem poznan bolj po svoji preprostosti, po direktnosti. Da sem tukaj, je prav gotovo zaradi tega, ker sem večkrat kritičen do izobraževanja, da izobražuje preveč splošen kader, ki včasih tudi ne dobi prave motivacije v času šolanja in ne ve, kam bi potem šlo v redno zaposlitev, se pravi se ne najde. Moja poslanska pot je bila vedno v to smer, da poskušam mlade motivirati, da jim dam izzive, da se potem nekako laže najdejo na področjih, ki jim odgovarjajo.